podjetje smo zelo dinamični in vsako leto želimo ustvarjati neke nove vsebine, kjer so svetovni trendi uperjeni v social svet. Vidno več mladih ljudi, ki je tudi naših potencialnih strank nas spremlja, smo želeli to dinamiko malo razpršiti na Facebook, Instagram, sploh pa pridobiti neke nove vsebine. Tukaj gre predvsem to, da sva z Natalijo, mi dve skupaj ustvarjava kanal, želeli se kreativno izražati, pa bil je nek nov način in sva združili nekaj, kar mi dve rade počneva, to je, da ustvarjava vsebine z izdelki, ki pa stremijo k temu, da se tudi družba in družba z najnimi prijatelji. Blogeri, kot blogeri se zavedamo, da je digitalni svet v porastu in da lahko z različnimi segmenti nagovarjanja naše ciljne publike prav z neko tako dinamično, kreativno vsebino pripomoremo, da se bolj približamo in da povemo, da je plastika zelo uporaben material in da so naši izdelki narejeni izključno na rastlinski osnovi. Predvsem to, da so enostavni za uporabo, lahki za nas. Se pravi, če se ti lotaš neke piknik variante druženja s prijatelji, ti ni treba s sabo nositi 300 različnih posod, ampak recimo sploh ta pick and go set ga združuje posodo, okrožnike, kozarce, ti samo to zagrabaš in greš. Pripravaš si enostavne prigrizke in ti ni treba skrbeti za nič drugega, kot za to, da se boš fajn imel s prijatelji. Ker smo odprli kot podjetje nov segment outdoor, verjamemo v njega in mislimo, da je treba ljudi spraviti v naravo, v aktivnosti. V svetu je to že zelo velik trend, v Sloveniji pa postaja, sploh Slovenci smo zelo aktivni. Tamara, hvala za skupno druženje. V imenu podjetja bi se ti še enkrat zahvalila. Rekla si, nove zgodbe sledijo. Mi bomo zelo veseli, če jih bomo lahko skupaj ustvarjali. Hkrati je pa to tudi poziv vsem, ki nas spremljate, ki radi pišete, ki se radi kreativno izražate, ki imate hudomušne ideje, da se nam pridružite, da nam pišete in z nami ustvarjate zgodbe. To je v bistvu naša glavna misija, da ustvarjamo nove zgodbe in da nam vi priskočite v pomoč, da naredimo še boljše zgodbe v prihodnosti.